Živijo! Darko nam je tokrat naročil, da moramo narediti pantomimo. A vi da veste, kaj je pantomima? Da ti nekaj pokaže, pa moj malgan. Tako. Tako je. Vsak izmed naju bo izvlekel 5 živali iz rekorda Manija Alma in bo mogel pokazati. Tisti od naju, ker jih več ugane, je zmagovalec. Kipar. Blizu. Leopard. Ja. Yes. Bravo. Bravo! Pazi, kaj naj vidimo na slikci. Okay. Dve besede. Prva beseda. Opica. Opica. To je druga opica. To je druga. Nočna opica. Ja. Ponočna opica. Velika zima. O, moj bog. Flamingo. Flaminec. Ja, bravo! Sesalka. Hobotnica. Kakšna? Majhna hobotnica. Prikikava hobotnica. Bravo! Hej! Mami je odvila vseh 5. Evo. Medo. Dve besede. Panda. Prva beseda. Drevesni. Drevo. Hiša. Krog. Hiša. Luknje. Hiša. Kakšen medved, če ti kažem svet, sever, jug, vzhod, zahod, severni medved? Oh my god! Taj pa težka. Ribec. Kupic. Mejkan. Kušča. Legvan. Močan. Pravla. Močerat, moč! Močerat, ko no, kroke meče. Kupi. Kroke meče. A te no! Zate zdaj, lelej. Muca! Kakšna muca? A prav mačka je. Divja! Bravo! Bravo, jelej! Na sem teden gremo pa v živalski vrt, gledat, koliko živali bomo dejansko najdel v živalskem vrtu iz našega albuma Rekorda Manija! To da ja, ta teden je zmagala Teja, ki je uganila vse, jaz sem uganil malo manj. Evo, naslednji teden gremo pa v živalski vrt in vi ugibate, koliko živali iz Rekorda Manija albuma Vojke se skriva v živalskem vrtu, ki ga bo uganil, bomo pa spet žrepali. 3 vrednosti na bone, v vrednosti 30 evrov. Dobro, šparo oziroma in da šparo. Čau! Čau!